Моя оцена є, де є, було в ту книгу вложених зело велико труда, систематичного діла, і ту би дав признання авторів. Вендар со некотера действа, податки, датуми, надграєні з прецейшно меру фантазії і туди жав лажі. Лажі, все, яка се тіче тістіга діла, ке сам бів яс присутно. Че повім, прибив ту ставік, Мариборско оружие і було відкрито за то, да се обрачуна з політичними наспротники. Ласіє сум шли по конці, ко сум брав ствари, при катерих сум бил сам полік. Пише у книги, де бил нек мож у белем, светлем плащу, ін і прийшов у писарну, стреляв ворожу з шкропіоном, потім па реку мені і господу Дрожбахарю Івану, веста кай вама є сторит, і сма покліцала господа, не, господ Дрожбахер, де покліцав господа, ки бил в ВИСу, в Варностно-інформативній службі, відговорен за Мариборско окружжя, Силво Комар, да є покліцав і прашав, че є роба ще ту, і че се та роба легко прода. Торей, най би ми два з Иваном Дрожбахарем под грожньо стрелянја у моји писарни за шкрипионом во Тегельц, кер је летела прст и кер су летели окрок дели тега лонца, пристрашена да се не се цљав, мене је на врату жила била, in podobno, in potem smo pod to prisilo izposlovala ta stik z Komarjem. Tako nekako je razumeti. Kakšna pa je bila resnica? Dejansko je ne 30. julija 2003, kakšno je to prej, je bila neka zabava, je bil neki rojstni dan, nekaj podobnega, je neka oseba, dolgoletni uslužbenec na ministrstvu za obrambo, domnevam, da vi veste, kdo je ta oseba z belim plaščem in vem tudi, da imate razloge, zakaj imena in priimka ne pišete. Ta oseba je v nekem vzdušju za šalo ustrelila z pištolo 6-7 cm veliko, taka mikro, mini pištola je bila dejansko v rožo in tam je bilo rečeno, no, da vidite, kako to dela. Ne? Na tem, od tem dogodku ni bilo poleg Ivana Dražbaherja. Definitivno in jasno. Bilo pa je več oseb, ki se še tega dogodka danes jasno spominjajo. To je bil en dogodek. Neodvisno od tega pa je bil dogodek čez leto pa pol ali več, ko sem jaz bil pisarnik in je prišel k meni Ivan Dražbaher, direktor podjetja Orbis in moram povedati tudi moj nekdanji sodelavec v Gorenju. On je prišel iz Mute in je bil nekaj časa moj šef, potem pa sem jaz bil njegov in je rekel, Jože, zakaj pa vas nas Orbis kot edina firma, ki je registrirana za nakup in prodaja orožja v Sloveniji, ne vključite v ta posel teh 700 tisoč, ne vem koliko ton, neka strašna številka, orožja, ki je uvoženo in se nahaja na teritoriju Slovenije. Sem rekel, Ivo, ti se šališ, tega orožja ni, jaz za to ne vem, to nekaj ne štima. In rekel, bom preveril. In je poklical o prisotnosti Ljudika Zvonarja, ki je pred mano vodil upravo za logistiko in ki je pred mano izpeljal tudi stvari, ki se tičejo oskrbe Slovenije z oborožitvijo oziroma z
kar je doprineslo k realnemu zavarovanju osamosvojitvenih procesov, je poklical v najini prisotnosti neko osebo, domnevno gospoda Silva Komarja, in ga vprašal, če je Šorobov v Sloveniji. Silva Komar je odgovoril, da je roba še tu in da imajo spiske in cene robe in da bi to lahko prodali podjetju Orbis. In potem je rekel gospod Ivan Dražbacher, vidiš, stvar je točna. Jaz sem rekel, ne verjamem, o tem nič ne vem, bom preveril, ker to so stvari, ki mejijo na fantazijo. In jaz sem opoldan pri malci stopil do ministra takratnega Janeza Janše in sem rekel, lej, to sem slišal, jaz o tem nimam pojma. In on je rekel, pusti primeru, to so človeke, to preprosto biti ne more, ker to so neumnosti, kar goriš. Sem rekel, ne, ta in ta oseba mi je to in to rekel, jaz ga pa poznam, on je bil član poslovodnega odbora Gorenje, ni dorkoli in vem, da on ne laže. No in potem, potem lahko tudi končamo, gospod, lahko končamo, ampak zdaj imate šanso, da čujete stvari tako, kot so bile. Da ne bo samo ena strana resnice. No in je potem je pač prišlo do tega, da je on tam povedal, da je pač to na Mariboru, na letališču in tak naprej. Skratka, tako je prišlo do tega odkritja orožja v Mariboru. Ne pa tako, da je nekdo z streljanjem prisilil nas, ko smo imeli potne srage na čelu v to dejanje. To so evidentne laži in izmišljotine, kar se tiče tega. Drugo, mene v knjigi primerjati za trgovci z orožjem. Najostreje protestiram proti temu. V času od oktobra 1991 do 1994, ko sem jaz bil direktor uprave za logistiko, ni bil niti en naboj, niti eno puška streljivo nabavljeno, prodano, preprodano preko uprave za logistiko, ker sem jaz bil odgovoren. V knjigi sicer berem, da sem podpisal neko vlogo gospodu Gaspariju na vlado o zamenjavi nekega orožja s Hrvaško, tega se jaz ne spominjam, dopuščam pa, da sem to dobil v podpis. Skratka, mene za trgovino z orožjem v tistem času ni treba prav nič mešati, ker pri tem nimam popolnoma ničesar. In tu je pika. Drugo, Patria. Patria se kar na dolgo, na široko, tam noter obronava. Jaz vam tudi en zapis, ki sem ga danes poslal vsem medijem in ga lahko tudi vam razdelim. Ta stvar je pred sodiščem. Poteka. 50 razprav je bilo. Niti enega dokaza o čemerkoli še ni bilo na vizi. Novinarji, ki to spremljate, ste to lahko videli. Dejstvo je, da je po nastopu Janševe vlade 2004 so ti posredniki in jim je bilo rečeno, da so zdaj oni iz zgodbe, ker prej je o tem odločil predsednik vlade, takrat je bil, mislim, da Donovšek. Kasneje pa je to bila ustanovljena komisija in je on je razpis za nabavo, vendar so oni rekli, ni problema, poznamo tudi ta nove. In so se začeli hvaliti, kako nas poznajo, in so se začeli sklicevati na naša imena. Vendar v teh mailih gre samo za elektronske pošte med Avstrijo in Finsko, to je vse, kar je. Ničesar drugi dan, kjer ni, kjer je gospod Riedl pač utemeljal stvari gor, ki so mnoge od njih tudi evidentno dokazljive. Da sem jaz bil piše tam, da sem jaz šel 5. februarja 2007 na Dunaj, popolna laž. Vsak dan, vsaka ura februarja 2005 je preverjena. Moji urniki so jasni, kje sem bil in to tudi ima sodišče in to bomo tam tudi razčistili. In tudi gospod Riedl je potem
признал, да мене пач там ни било, чеправо се я намесе целов. Други термини, я заможен прихавил Марибор, дейте то и то, об ених пополнан. Об ених пополнан, я бил я тукай, я зихтело то и то. Тисти дан пополнан съм имел 5 състанков на ХСЕЮ. От отбора за щитлични системи, и так напред, състанки, ориентирани, и там люди, и так напред. Ти люди са препросто устварали едно сгодбо, в което са оплетали и на мене, и на Яншо, и така напред. Ничеса, аз не съм николи, с особено свето повем, николи приел. Но бене гаденария, но бене облюбе, ничеса, полег тега сме пами обтожени само приемане и даяне облюб. Не па денария. И то облюб на незнанен краю, на незнанен часу. То познаво, не? Но, се, гледайте, бом кончал. Я само то повем. Ни сгодовина само то, кар ви ту представляте. Пършово час, кога туди друга ресница пършна на дан, и туди други причавания и документи, и туди патрия се бора счисла. Верите ми, кер то, то кар е здай в явности, кога мене, же трети запорет, полите как е са методи, дневник, Любляна, та, недельски, код најболј бранчо сме Словенији. Најпрей приде вън и прави загожен, па на мен то Јанша, па Урска, делаја о клинику в Австралија. Бедарија да не вече, на слики на први страни. Потем речајо, чакай, не, потем речајо рационалники, само, потем речајо рационалники, крив загожен за рационалнике, судиште готови да ни нобених доказов, јас такрат не сам нич подписал, не сум бил само код одговорна особа. Здей па следи, ясно, кер е Бараба, е пач Бараба, кер допол е допол, здей па следи ваша книга, ин патрија, ин то, и не сам злочинц, и потем ме опраша, там мама усе созна, за кај сте се пострелили там на министерство, а се рести то покраду, то со медиски умори, и носни их босте на души. Хвала лепа. Господ Загожен, хвала да сте пришли, да сте поведали своје. Намреч, ме па пресенетен то, но, med drugim zločinec. Kje v knjigi piše, da ste zločinec? Tega, te besede ni niti za vas, niti za koga drugega. Tako da, ja, dajte malo paziti na besede, ne? Ja, lejte, no to sem hotel povedati. Jaz sem že tiste detalje že prej omenil, tako da ne bi, kdo je, kdaj, koga streljal. Vi ste omenili tudi gospoda Zvonarja, tukaj v tej priliki ni omenjen. Bistvo te zgodbe, mislim, da ste brali brez opomb tisto, ne? Bistvo je pa to, da se je pač od Komarja poskušal zvedeti, a ima on orožje, ne? In da bi Orbis pač prevzel, ne? Kar se tiče Orbisa, zelo žalostna zgodba o trgovini z orožjem, o direktorju, o odiranju hrvaških kupcev v prvi knjigi Zadar, ki piše vse, predvsej podrobno, kaj se je dogajalo in tudi v tretji knjigi Orbis omenjen, kako je tonil v izgube, kljub temu, da je tako brezobzirno prodajal orožje in še ob tem, da ni imel licence za prodajo orožja do 22. maja leta 92, pa kljub temu je prej prodajal toliko o Orbisu. Kar se tiče vaše izjave, glede tega, da ste bili na upravi, direktor uprave za logistiko in tukaj je vaša izjava, rekli ste takole, nobenih indicev nimam, da bi bil takratni obrambni minister in zdajšnji premier Janez Janša kakorkoli upleten v trgovino z orožjem, pa sem bil vse skozi tam. Zdaj vprašanje, kje je tam? V Sloveniji, na Japonskem, na Luni ali kje druge. Gospod Zagožen, zdaj uprava za logistiko je nekaj, obrambno ministrstvo je še nekaj, pa tudi vojaško obveščevalna služba je še nekaj. In v poglavju trgovina, ki govori o preiskavi trgovine, je natančno razloženo, kaj je delala preiskava, interna preiskava, ki je po vseh principih sodne preiskave delovala, zaslišala 42 takratnih delavcev obrambnega ministrstva. In praktično vsi po vrsti so priznali,
da se je trgovalo tudi za gotovino. Da so na ministrstvo za obrambo, na Vomo, hodili hrvaški kupci, bosanski kupci, prinašali gotovino in na podlagi, ko je bila gotovina dana, so na podlagi tega dobili orožje. In to ni izmišljotina. To ni nekaj, kar sva se midva zmislila, kar sva nekaj, ne vem, vzela iz zraka, da bi škodovala nekomu. To so pač fakti bruti, to so dejstva. In res se sprašujem, kaj ste vi takrat počeli in zakaj taka zvestoba v zagovarjanju nekoga, ki proti komor so pričali praktično vsi tedanji uslužbenci. Toliko glede tega bi vprašal. Hvala za besedo. Najprej bi rad povedal, če lahko prosim odgovorim, če jaz pa dopolnil. Vlaš odgovori na Patrio, pa boste vi zgodili. Najprej bi rad povedal, da me zelo veseli, da je tudi dr. Joče Dragožen, da je prišel, povedal svoja nasprotna mnenja in mislim, da to, kot je zapisala recenzentka Spomenka Hribar, da očitno, da se res prostor razpira, ker ti taka izmenjava mnenj pred javnico je res samo dobrodošla in ko je eden od najboljših načinov, da slovenska družba končno izve, kaj se je takrat dogajalo. Kolega Matej je odgovoril glede dogodkov izpred 20 let. Jaz se bom bolj osredotočil na poglavje o aferi Patria. Vem, da je da tukaj ne morete povsem odkrito govoriti, kaj ti ste v kazenskem postopku. Rad bi pa povedal naslednje. Z Matejem sva to poglavje utemeljila na obtožnem predlogu slovenskega tožilstva, ki sva ga našla na Facebooku predsednika vlade Janeza Janše. Utemeljila sva ga na obtožnici avstrijskega deželnega tožilstva z Dunaja, na nekaj kazenskih ovadbah iz Avstrije in na kazenski ovadbi finskih kriminalistov. To so v bistvu vse povzetki kriminalističnih preiskav, ki so tudi pregledani strani tožilcev, razna finskih zdaj v Delavi. In bi tako rekel, ne, kriminalisti svojo metodo sledijo odkrivanju dejanskega stanja in resnice, kaj se je zgodilo. To, kar ste dejali, da imajo v postopku samo dokaze oziroma komunikacijo med Avstrijo in Finško, to popolnoma drži. Ampak razlog, da imajo samo te dokaze, je v tem, da je slovenska policija založila depeše avstrijskih kolegov, ki so bile poslane preko Interpola, za 15 mesecev. Tožilka Branka Zobec-Hrastar je vodila preiskavo in je odstopila in zapustila tožilstvo zaradi političnih pritiskov. Moram reči, da je bil to pravi medijski umor v strani SDS in Janeza Janše, ki je pisal svoja sporočila in jih objavljal na spletni strani. Tudi njena družina je bila napadena. Mislim, da je to zelo sramotno oziroma nečedno početje. Skratka, tudi ona je v intervjuju iz Začasnik Mladina priznala, da je ta, oziroma pojasnila, da je zaradi te zamude, da so lahko vložili vlogo za pridobitev komunikacijskih podatkov od operaterjev, šele leta 2008, slovenska zakonodaja pa določa, da morajo vsi telekomunikacijski operaterji hraniti podatke le 2 leti. Ampak glavni dogodki in dogovori glede podkupovanja v aferi Patria so potekali po leti 2005. To je tudi eno od najpomembnejših odkritij v zadnjem poglavju. Kajti po leti 2005 takrat so bili dogovori tako za Slovenijo kot za Hrvaško, ampak ta ugotovitev temelji na v bistvu najpomembnejšem priznanju, tako lahko rečemo, krkonske priče, ki je predstavnik finskega podjetja Patria za Slovenijo. Rejo Nitenen je v zaslišanju kot obtoženec oziroma kot osumljenec in vsi vemo, da osumljenci lahko govorijo, kaj želijo, niso dolžni pričati po resnici, tako kot priče. On je povedal, da so vedeli, da bo šel denar za SDS, še preden so podpisali krovno pogodbo o svetovanju z avstrijskim posrednikom Hansom Wolfgangom Riedlom. Pogodba je datirana na 6. september 2005, finski kriminalisti so ugotovili, da je bila dejansko podpisana 15. decembra 2005.
Zanimivo je, da so na isti dan v finskem podjetju sklenili, da bo predstavnik njihovega obžarskega koncerna malo družinsko podjetje Rotis, ki se je izkazalo za podjetje, ki nima kapacitet in zmogljivosti za tako velik posel. In kar je najbolj šokantno, 15. decembra 2005 je ministrstvo za obrambo uradno začelo postopek razpisa za nakupe oklepnikov. Torej, kronska priča je priznala, da so bile provizije in podkupnine razdeljene že mesece preden se je to začel razpis. In to je bistvo Patrije. Zdaj, kje ste potovali, kdaj, mi da so tukaj citirala uradne ugotovitve preiskovalcev treh držav, kjer so bile najbolj poškodovane, se združila iz vseh treh, tako da jaz vem, da se seveda ne morete vsega odgovoriti, ker kazenski postopek je kazenski postopek in želim in pričakujem pa, da bo končno enkrat v Republiki Sloveniji pred sodiščem pojasnjeno, kaj se je res zgodilo in če boste poznani za nedolžnega, da boste oproščeni. Če boste pa spoznali za krivje, boste pač obsojeni, kako to že bo. In problem te države je v tem, da so se vse te zadeve ustavile na tožilstvo. Sodišče ponavadi nikoli ni imelo možnosti dejansko razsojati.